Gremo naprej, hitro vprašajte klic v studio 097777 zdaj. Hitro. Dobre večer. Živjo, Tina tukaj. Kdo je tukaj, ne razumem. Lepo, glasno, razločno. Tina. Tina, povejte. Ja, jaz bi vam pa rada povedala, da sem en mesec nazaj klicala v oddajo in mi je bilo vse povedano tako, kot je bilo zdaj. Kaj se je zgodilo tako, ali ne, ker bluzite? Ja, mama je... Ok, datum rojstva, prosim. 15.7.1998. Groza. Zakaj? Vi ste številka 4, povejte vprašanje. Ja, jaz bi vas prvo pohvalila, ne? Poste že, povejte vprašanje. Mogoče malo čudno, ampak mene zanima, a bo moj kuža prišel nazaj? Dajte se zbrati, prosim, zdaj več ne vem, a ste tudi pri pohvali bili resni ali ne? Sem bila. Zanima me, ali bo moj kuža prišel nazaj. Zgubi. Mislite, da na vaš datum rojstva lahko iščem vašega psa pa mačke pa delfine? Mislite, da lahko? Ja, če ne morem. Prosim? Ja, vedeževalec ste, zakaj pa ne? Mislite, da jaz se vidim, a kaj? Ja, menda? Ne, ne vidim. Pojma nimam. Vidim določene zadeve na datum rojstva osebe, za katero se sprašuje. Jaz ne vidim za živali. Prašite kaj za sebe bolj pametnega. Pes pa vam je ušel, ker ste bili sitni. A ja, pa... Ste ga tepli? Ne. Lažete. Lažete. Vprašanje je, kaj zdaj še? A bo moj bivši mož pustil svojo trenutno punico in prišel nazaj k meni? Upam, da ne. Bova pa pogledala, kdaj je mož rojen, ali bivši, ali... 7.3.1992. On je tudi številka 4. Vidva sta ko pes pa mačka. Zakaj? Zato, ker sta take energije. Vi ste zelo sitna ženska. Nisem. Ste zelo sitna. In to je problem, da si ne priznate. To je prva napaka. Vi bi bila največja carica, da je rekla, ja, jaz sem sitna, baba, kak sem tečna, grozna sem, hočem se spremeniti na boljše. Jaz to od tega od vas nisem slišal. Je karta otroka. Kdo ima otroka? A imate skupaj otroka ali je tota ženska noseča? Kaj je zdaj tukaj? Noben mi ni povedal, da noseča in nimamo skup otroka. Vest vidim otroka. Kdo ima otroka? Noben trenutno. Vi ste noseča z njim, je karta znaka pa otroka. Kaj bruhate zadnje čase, karkoli? Ja. Ja, a ste se kaj kontrolirali, če ste noseči? Ne, ker bruham že tako. Ja, bruhanje ni normalno, gospa. Ljubimec, vi imate še enega ljubimca. Ja, in? Kaj in? Ja, res je, ja. Zdaj se morate vi zvrati, kaj bi vi radi. Vi hočete bivšega nazaj, vidim, da ste noseča, vidim še ljubimca. Jaz ne vem, kaj vam jasno? Jaz mu vračam, on je mene tudi varal, jaz bom njega tudi. Pa zaradi mene, kaj hočete od mene zdaj? Če on pride nazaj, ne bo prišel, se ni neumen. Zakaj ni neumen, pa če je? Ni neumen on. On ne bo prišel nazaj. Ja, dobro, pol... Ampak vi morate pa narediti test, s kom ste noseča. A ste zdaj z onim, ali onim, ali tretjim, ali četrtim, ali desetim? Bom naredila. A imate test doma? Ja. Pa se pa zdaj testirajte, pa me pokličite nazaj v roko pol ure, če sem imel prav. Ok, dobro. Če niste noseči, me ne kličite. Adio. Ok, nasvidenje, hvala. Dobar večer, povejte. Gospod Vlas, jaz sem vas klicala prej. Ste rekli, da me pokličem nazaj. Je to ona? Upam, da niste noseče, ker... Jaz sem noseča. Nehajte, prosim, ker ne verjamem. Ne, res, prestežem. Ne hitam se, lahko vam te izpočne popusti, ne, resno. Pa veste, s kom ste noseči? Mislim si, da sem z bivšim, ja. Ja, naj gre še on na test na DNK, kaj ne vem, kaj bo to. Kaj ga naj dobim, da gre
pogovarja z mano. Ja, verjemte, ko bo dobo tako sporočilo, bo šel na te sam, da se vas reši in upal, da ni naredil otroka z vami. Pa kak ste vi to vedeli? A pa kaj vi mene podcenjujete? Ja, malo. Ja, pa se pa speljite, da vas ne vidim, adijo. Zdaj se vas ne, več. Adijo! Majko, mislim, ej. Režija, prosim, to številko zablokirajte.